Blejsko jezero spet dobiva nazaj svojo modro barvo potem, ko se je za kar 3 mesece zaradi cvetenja alg odelo v rdeče. To je bil glasen klic na pomoč. Kot kaže, bo Bledu zato bolj prisluhnila tudi država, ki upravlja z jezerom. Predsednik republike Borut Pahor je ob svetovnem dnevu zemlje na povabilo blejskega župana Janeza Fajfarja obiskal Bled. S predstavniki občine in pristojnih državnih institucij se je pogovarjal o stanju blejskega jezera, tudi o predlogu posebnega zakona o Bledu. Torej, danes je postalo jasno, da zakon o Bledu verjetno ne bo sprejet, ampak je mogoče v sodelovanju vseh pristojnih inštitucij in občine Bled stvari počasi, a zanesljivo in ustrajno v nekaj letih spremeniti tako, da bo kvaliteta jezera, kvaliteta življenja na Bledu bistveno višja. To je pa točno tisto, kar sodi v en koncept razvoja turizma in turističnih krajev v okviru trajnostnega razvoja. Naša dežela, naša domovina je ustvarjena za trajnostni razvoj, čudovita je, raznovrstna je in če bomo znali čuvati take bisere in vse ostale, če bomo znali usmerjati turizem ne v masovni, ampak v kvaliteten, potem se za prihodnost te dežele ni bati. To odgovornost imamo pa zdaj vsi in se mi zdi, da so županom imela koristen razgovor. Po besedah magistrice Špele Bremec-Rekar z Blejske limnološke postaje vseh letih, kar opozarja na slabšanje stanja Blejskega jezera, še ni bilo takega sodelovanja med državo, stroko, občino in lokalno skupnostjo kot v zadnjem mesecu. Jezero je očitno res enkrat pokazalo tak obraz, da smo bili vsi zaskrbljeni in to je verjetno vplivalo na tako učinkovito sodelovanje med vsemi občino, državo, ministrstvom in mislim, če je taka volja, da bojo tudi cilji doseženi. To se pravi, da bo se nekaj, kar je jezero ves čas dajalo, tudi vrnilo v samo jezero, s tem, da mu bomo pomagali preživeti tele krizne obdobje po tem onesnaženju v februarju. Alge seveda niso izginile. Kot kažejo meritve, se zadržujejo na globini 7 do 8 metrov. Da bi bilo jezero čim bolj pretočno, sta zelo pomembni tako hidravlična natega kot dotok reke Radovne, zato tu tudi prvi konkretni ukrepi. Obljubili so direktor DRSV-ja, da bojo med prvimi stvarmi, ki jih bojo opravili, pregledali natego in poskušali tudi jo nadgraditi, da bo bolj učinkovita, da ne bo pobirala samo po tleh, da bo lahko tudi odstranjevala ogromne biomase alg oziroma cianobakterij, ki se zadržujejo tudi na sredini v metalimniju. Preden pride do procesa gnitja v hipolimniju, ki ustvarja, da se iz sedimenta potem fosfor izplavlja in bogati spet vodo, ko se premeša. Ker Blejsko jezero po svoji naravni stanju je studenčnega tipa, praktično ima izreden majhen naraven dotok. Vsi te pritoki, ki pa zdaj delajo težave v kanalizaciji, so bili pa zelo onesnaženi in so bili speljani v kanalizacijo. Zato je Radovna esencionalna za preživetje Blejskega jezera in skupaj sta zmanjšali retencijski čas, to se pravi zadrževalni čas vode v jezeru za več kot 3 leta so sta zmanjšali. Eno leto je zdaj zadrževalni čas in en cikl, kar zelo vpliva na stanje jezera, poleg tega pa omogoča površinsko splakovanje in globinsko splakovanje. Rabili bi pa še enega vmes. Dobre novice prihajajo tudi strani Ministrstva za okolje in prostor in Direkcije za vode. Takoj bodo začeli s pregledom na tega, če bo treba, jo bodo posodobili.
Cilj vseh ukrepov je, da stanje jezera do leta 2027 iz mirnega preide v dobro. V primeru Blejskega jezera bomo prvič intenzivirali to sodelovanje tudi z lokalno skupnostjo, ne, z občino, in bomo tako skupaj država in občina pripravili in izvedli ukrepe vsake svoje pristojnosti. Ne, zdaj gledam na to delitev, ne, so v nalogah občine, ki jih že izvaja, tako ureditev kanalizacije. Ne, tukaj neke naloge potekajo, ravno zdaj tam v Zaki, ne, nekaj bo še treba narediti. Kar se pa tiče dela Ministrstva za okolje, ne, bomo pa zdaj pričeli pripravljati načrt upravljanja voda za novo obdobje, ker zdaj še ni veljaven do leta 2021, so pa 6-letni cikli, tako do 2027. In v okviru tega pa potekajo tudi pogajanja z resorji. Ne. Ministrstvo za kmetijstvo, ne, bo tukaj naš ključen sogovornik, tako z vidika upravljanja z gozdom kot gnojenje, prav tako pa ribiška in pa ribogojna praksa. Ne. Kot imam informacije, ravno zdaj pripravljajo nov ribiško-gojitveni načrt za Blejsko jezero, ne, kjer imajo še vedno kar visoke v obstoječem dovoljene vrednosti vnosa hranil za krape, ne. Tudi stališča Agencije za okolje so te vrednosti še vedno previsoke. Zdaj upam, da bomo v teh pogajanjih uspešni. Ne. Sodelovanje med ministrstvi, pomembna sogovornika bosta namreč tudi Ministrstvi za kmetijstvo in infrastrukturo ter lokalno skupnostjo, bo ključnega pomena za uspeh. Kot je povedal vede direktorja Direkcije za vode Roman Kramer, bodo prevetrili tudi gojitvene načrte za ribe. Ribiči so se prilagodili slabemu stanju jezera in so zato naselili ribe, ki so v slabem stanju, v slabši vodi. Namesto, da bi obrnili zadevo, da bi imeli ribe, ki se hranijo s planktonom, da bi to pobrali. Ne. Mi pa pač tukaj je kar ena borba. In to bo mogla država več narediti za te gojitveni načrti. Skrb za jezero je združila tudi lokalno skupnost. Medtem, ko v Društvu za varovanje okolja še niso opustili ideje o krajinskem parku, podpirajo pa strokovno delo, v društvu Spoštujmo Bled pravijo. Računamo pa, da bo zdaj država in pa občina najdla v čim krajšem času nek dokument, ki bo resnično operativen, pa zelo natančen glede v bistvu teh pristojnosti. Društvo pričakuje tudi v bistvu, da bomo sodelovali vsi ti deležniki in seveda opozarjali na vse probleme, ki jih pač sami vidimo, in da bomo probali zajeti celotno problematiko, ki vpliva pravzaprav na slabšanje stanja jezera. Še več pa pričakujemo, da bo ta turizem se bolj odgovorno obnašal v bistvu do panoge, predvsem pa seveda do lokalnega kraja in pa do jezera. In da bo seveda tudi del dobičkov, ki jih v bistvu na Bledu vračal nazaj v bistvu v naravo in pa v zaščito Blejskega jezera. S tem, kako se stvari odvijajo, je zadovoljen tudi blejski župan. Pripravlja se uredba, kar je osnova, in kot smo slišali, bodo odšli takoj v pregled vseh že delujočih naprav in morebitna popravila, da vsaj tisto, kar si lahko takoj naredi, se bo naredil. Cilj je, da pridemo iz zmernega v dobro stanje. Cene 3/5, saj na 4, kar je pa že kar dobro za Salpske jezera.